Živjo, danes predstavljam tortico iz moje knjige Čokolada. In sicer tortico, ki ni tipična, je pa zelo zanimiva. To je torta Schwarzwald, ampak na način LCHF, se pravi, brez belega sladkorja in pa brez moke. Začnemo tako, da jajčka zmešamo z eritritolom in damo stepati. Potrebujemo navadna jajčka, če imamo velikost L, vzamemo 4 jajčka, če imamo manjša jajčka, velikost M, vzamemo 5 jajčk. Potem potrebujemo sladilo, ki ima nič glikemični indeks, še enkrat eritritol, stresemo med jajčka in damo stepati. V vednost, se pravi jajca z eritritolom, smo mešali 5 do skor 10 minut, za tiste, ki imate mogoče malo manj zmogljive mikserje. Torej, tak ne bi bil rezultat. Rahel, penast in zdaj v bistvu v njih enostavno presejemo dober aromatičen kakao, 50 gramov, ne? In jaz, glede na dejstvo, da je kakao umešan relativno hiter in da je pena zelo rahla, umešam z par nežnimi in učinkovitimi potezami, se pravi, grem dol, dvignem, dol, noter okrog, dvignem, tako da ne rušim konsistence, ker je to zelo pomembno. To je ena najbolj bistvenih stvari pri tem receptu. Biskvit, če se vam bo kaj zlomil, se vam bo tole lahko. Tako da še enkrat, lejte, kakao je umešan. Pena je stabilna. Ok. Jaz, ker sem Gorenc, uporabljam vsak delček iz tele moje šibe. Vzamete nekaj, s čimer boste lahko postrgali vse ven. In prepravite si model Fi 22, se pravi velikost 22. Jaz ga oblečem kar v streč oziroma v alufolijo. Zaradi tega, da se mi lepo enakomerno speče, da nimam problemov, da bi kjet ven stekel, poravnam po vrhu. In pa zdaj ena zelo pomembna stvar, ki jo nisem povedal, jo bom pa zdaj. Ta biskvit, ker je ful rahel, bo tudi zelo narastil lepo, bo se pol tudi zelo lepo usedil. Ta biskvit ne smemo dejati v namaščen pekač. Pustimo ga v nenamaščenem pekaču, ga damo v peč na 150 stopinj za cirka 40 minut. 40 minut. Preverimo seveda z nožkom ali pa z obotrebcem, če je suh, čist nož, je biskvit pečen. Predlagam še eno stvar, ko dajemo v peč biskvit, dajte prosim ga dati na sredino oziroma mogoče eno nižji, pa potem čez nek še dodaten pekač, ne tako, da čist pokrije, pa da se potem biskvit zalima za to, ampak tako, da nam ta temperatura ne uničuje, da nam ta pekač preprečuje, da bi se ta biskvit po površini zelo posušil. To je en tak trik. Zdaj biskvit je pečen. Zdaj, pečen biskvit je zelo, zelo rahel. Jaz sem ga med tem že ohladil. In ena stvar je pomembna pri tem biskvitu. To je to,
da ta biskvit previdno, še nekaj, biskvit ohlajamo tako dol, se pravi tako dol, tako kot paneton, če veste, kaj je to paneton. Z nožem obrežemo biskvit stran od modela in smo dobili tak zelo, zelo, zelo rahel biskvit, zelo penast biskvit. In ta biskvit mora biti res fino ohlajen, preden se ga lotimo rezati z žagico. To si pripravite. Tačas pa naredim prvo plast za biskvit. Prva plast je čokolada. 100 gramov temne čokolade bom dal kaj na bain-marie in pa 50 gramov mleka, polnomastnega, in to je to, tole lepo skupaj se greje, tako da se lepo stopi enakomerno, potem pa se lotim stepanja smetane, oziroma bom stepal smetano kar že takoj, zaradi tega, da istočasno počnem dve stvari in se lotim jaz potem biskvita. Smetano, nežno, vedno stepemo, nežno, nikoli preveč. Da ponovim recept, se pravi, tukaj sem zdaj 100 gramov temne, visokoprocentne čokolade, ker je recept delan za LCHF, torej da ponovim, za tiste, ki se izogibajo sladkorjem, belemu sladkorju in pa beli moki. Mleko z visoko vsebnostjo maščob. Maščobe so pri te prehrani dobrodošle. Tako da v bistvu mleko pa čokolada se nam je lepo segrel. Zdaj pa zmešam v bistvu med sabo hladno smetano, 300 gramov hladne smetane z 150 gramov mešance. Zmešamo pa tako, da dodamo malo smetane v to mešanco čokoladno in premešamo in zdaj vse to damo noter med smetano. Zdaj lahko eni mešajo z šibo. Če nočete, da se vam mus oziroma smetana naprej trdi, potem v bistvu lahko mešate tudi s tako lopatico in teh 300 gramov smetane sem zdaj zmešal v nek tak mus. Ta mus postavim zdaj lahko malo na hladno. Biskvit moram zrezati na tri enakomerno debele plasti. In to je 1 cm. Ok. To plast biskvita zdaj položim v torto, v redu. In zdaj to, v bistvu te biskvite bom zdaj jaz navlažil. S čim? Švarcvald torta ima noter višnje. Jaz sem vzel uložene višnje. Višnje ne bojo cele, se pravi LCHF jedci jejo, če jejo sadje, kar je v bistvu najbolj rizično, zaradi sadnega sladkorja. V bistvu oni lahko jejo celo sadje. Med ta sok, ki je v bistvu ostanek tega kompota, ki so se višnje v njem namakale, dam jaz še malo višnjega žganja, šilce, tako malo, premešam, zaradi tega, da ta sokič dobi en karakter. In zdaj, ko imam jaz prvo plast, se pravi ta obroč, v katerem smo pekli biskvit, smo ga vmes očistili, ga dal na nek krožnik in dal, se pravi, spodnji del biskvita v model. Zdaj bom pa jaz to tako naredil. Na ta biskvit bom dal čokoladni mus. Centimeter na debelo.
Zdaj tukaj bi rad povedal eno stvar in sicer ta čokoladni mus je zelo tak, kako ne vam rečem, kremen, ki ga dajem noto, vidite. In to naredi delikatnost in prefinjen okus tega musa. Zdaj, če ste videli spoden biskvit, jaz nisem nič dodatno namakal z tem sokom višen, ker se zna zgoditi, da če spoden biskvit namakamo z sokom višen, se ta spoden biskvit lahko hiter preveč navlaži, ker je na njemu že čokoladni mus. Ne? Zdaj pa jaz na ta čokoladni mus tako zelo vehementno naložim te višnje, pa kar vse, ampak višnje, ki so res dobro ocejene, razporedim po čokoladnemu musu in za spremembo, vsakeč, kad delam recept, delam malo drugače, in za spremembo tokrat dodam sesekljane pistacije. Kar na višnje, kar direkt na višnje. Te pistacije so super, lepe so, lepo zelene in pa teksturno bojo ful popestrile noter dogajanje v ustih, kot te jedno torta. Še en trik. Ta biskvit zna biti, da boste imeli, če ne boste zelo natančni, da boste imeli malo problemov z razpodeljevanjem teh plasti, tako da nad se bati. Glejte, še jaz kot profi vam bom pokazal eno stvar z nalašč. Torej, nad se bati, če se vam to zgodi, vi enostavno tam vzamete ta kos biskvita, ki ste ga pustili in zakrpate lukno. Nežno pritisnete dol, date se prav višnjev sokič, torto lepo premažete s tem sokom in jo postavite v hladilnik. Zakaj? Zaradi tega, da ta čas mi lahko stepemo še eno smetano za še en mus, ki pride gor. To bo pa šantili mus, bo pa samo smetana z vanilijo. Tako da, to je to. Zdaj se bomo lotili kreme šantili, za katero v bistvu rabimo smetano. Zdaj, smetana je tako, 500 gramov smetane piše v receptu, je pa tako, jaz dam 450 gramov smetane stepati, 50 gramov smetane pa pripravim iz nje. V bistvu en tak spet imamo tukaj bain-marie, damo posodo, damo teh 50 gramov smetane in pa damo, ja, prosto gonil, pravi vanilijev strok. Ne celega, ker je velik, masten in bi ga bilo preveč. Jaz ga prerežem vzdolž, ga dam na polovico, polovico ga prehranim za kasnej, polovico mu pa izdolbam semena. Zdaj, zakaj je to potreben? Zaradi tega, ker če jaz ta vanilijev strok v bistvu izsemenim, dam še to na dva dela, dam noter in to smetano segrejem, bo segreta smetana ful več vlage, mislim vlage, bo segreta smetana zelo veliko več arom potegana iz vanilije. Tako da jaz sem to kar prežgal, smetano dam stepati in to je to. Torta se je med tem lepo ohladila, smetano, se pravi 450 gramov smetane smo stepali, 50 gramov smetane smo segreli z, še enkrat, strokom vanilje. Strok je super, ker strok pravzaprav nam da zelo veliko arome in okusa.
še enkrat ga kar tako malo odsedim, ker je vse, kar je na njemu, je vrhunsko. Strok bom pol odprav, pošparal, ga dal v sladko in nadelal sam svoj sladko. Zdaj pa en dober trik. Zelo veliko ljudi me sprašuje, kako hudiča, kako se ukvarjamo zdaj z želatino. Želatina je pravzaprav obstaja v lističih ali pa mlete. Jaz vam priporočam v lističih, ker lažje doziraš mleta. Če uporabljate mleto, boste dali 1:6, se pravi 6 gramov vode na gram želatine. Tako pa želatino v bistvu samo namočimo, če imamo v lističih, želatino samo namočimo v veliko količino zelo hladne vode in dobimo tole. In dobimo v bistvu želatino, ki je namočena, čvrsta, in to želatino fino ožamemo in vržemo v to segreto smetano z vaniljo. Ne? Smetano odstavimo, glasnemo. In je zelo podobna zgodba, kot pa prej. Prej smo v bistvu imeli segreto čokolado z mlekom, zdaj imamo pa en del smetene, 10% smetene v bistvu segrete z vaniljo strokom in semeni. Stroke sem dal ven, semena pusto noter in zdaj v bistvu stepeno smetano lepo premešam noter in ta višek smetane v bistvu zdaj dodam sem. Si vzamem lopatko, vse postrgam do konca noter, lepo. Premešam in sem dobil v bistvu en tak nežen mus, ki vsebuje cele v bistvu, ki vsebuje vaniljo. Zdaj ta mus jaz razporedim, nekaj si ga pa šparam za pol kasnej, ko bom z njim v bistvu obmazal smetano, mislim torto. Zdaj pa jaz tale biskvitek, ki nam je stal ta zadnj, nam je po mečkem počil, ampak nič hudega. To v bistvu lahko sestavimo, tudi ven se zna to zgoditi, tako da jaz se nisem branil tega. Važno, da imamo mi centimetrski biskvit in te koščke biskvita potem vmes lepo zapolnimo, lepo fino poteptamo. Biskvit moramo pritisniti ob smetano in zdaj ta biskvit lepo fino spet namažemo z višnjevim sokom. Počakamo, da se torta lepo ohladi. Jaz vam predlagam kar kakšne 2 urci, sigurno, lahko tudi čez noč. Če jo dajete torto noter čez noč v hladilnik, jo pokrite še zgornje strani, da se kljub temu ne navzame kakšnih čudnih vonjev iz hladilnika. In to je to. No, torto sem vzel zdaj ven iz hladilnika in jo bom z viška tega musa premazal okrog in okrog. Prvo premažemo po vrhu, potem pa še obroč vzamemo dol in jo premažemo še okrog in okrog. Zakaj premazujemo torto smetano? Zaradi tega, ker se bo na to smetano potem kasnej prijela čokolada, katero bomo stopili z cirka 10% navadnega olja. Jaz sem čokolado že kar zdaj dal noter v banj-marij z malo olja. In to je to. V bistvu počas, da se res počas čokolada stopi na 45 stopinj in bomo potem čokolado namazali na hladen pult. Nič kaj je ekstra hladen, pač tukaj je sobna temperatura. Ok, tortica je zdaj v bistvu namazana s smetano. Torto lepo, nežno med torto in pa med obroč zarežemo z noščem. In torto takole, vidite, damo ven z obroča. Zdaj jaz tudi še torto tukaj okrog še malo namažem.
tako na pol stepeno smetano. Zakaj na pol stepeno? Zaradi tega, ker se na pol stepena smetana praktično skoraj nikoli ne posuši, tako da vedno daje tak občutek svežine. In zaradi tega jaz lepo to takole naredim, da se zakrije biskvit in jo postavim nazaj v hladilnik. No in zdaj v bistvu najbolj bistvena stvar, seveda večina ljudi se tega precej boji, tega postopka, ker ni enostaven. Čokolada zahteva kar celega človeka. Tudi jaz vedno, kadarkoli delam ta trik, nikoli nisem čist popolnoma miren, tako da kaj spodi kar malo dela. Popolni postopki, step by step, slike z opisom, vas pa čakajo v moji knjigi Čokolade. Tako da, evo. Ne bom dal vse, bom nekaj prešparal. In zdaj lepo čokolado zgrnemo po pultu. Če kaj še en košček vmes, nič skrbeti, nič ni to hudega. Bolj bistvo je samo to, da mi čokolado, to zdaj čokolade ne temperiramo, to zdaj čokolado izključno samo hladimo, nahladimo v pultu. Zakaj? Zaradi tega, ker rabimo, ker se bo začela ohlajevati, rabimo mi te krpice čokoladne dati gor na torto. In vidite, čokolada že prijema. Najtežji del, definitivno. Ok. Se pravi, taki ostruški pridejo potem gor lepo na torto, čez torto. Vi v bistvu, najbolj bistvena stvar je, da vi ta ostružek v bistvu zelo hiter potegnete. Če se naredi kakšen tak cigaretek ali karkoli, ga dajte gor na vrh na torto. Daljši, večji so ostružki, lepši in bolj cool zgleda. Zdaj pa čist tako. Vi boste se sigurno srečevali z tem, da boste imeli tako, da vam bo čokolada pokala ali karkoli. Nič se obremenjevati, ne sme biti predebela. Lahko jo tudi razlomite in jo date gor in naredite v bistvu to zelo klasično. Sam pač delam malo drugače, da ni preveč čokolade gor, pa da je mogoče tudi tako bolj lažje zarezati. In v bistvu naredim take lepe, velike plahte. Če hočete biti malo romantični, lahko počnete tudi to. Torej, neke take rozete. Te rozete so zelo zanimive za kakšen catering, za finger food. Okay. So to čokolado, tako kot sem rekel, lahko date gor, lahko date okrog, kukorkoli. V glavnem pač porabite čokolado, ki ste si jo dal gor na pult. Čim lepši sam se v bistvu jaz poslužujem tega, da čokoladno torto okrog in okrog fino zaprem s čokolado, tudi predvsem zaradi tega, da se ne suši. In evo, to je to. Tortica je končana. Vzamem en velik dolg nož. Odrežem kos torte. Ga postavim lepo gor. Še dodatno zdekoriram s čokoladnimi ostružki. In tortica je končana. Dober tek in hvala lepa.